Ob svetovnem dnevu oživljanja, ki ga od leta 2013 obeležujemo 16. oktobra, so v Srednji gozdarski in lesarski šoli Postojna za dijakinje in dijake ter zaposlene v sodelovanju z območnim združenjem Rdečega križa občin Postojna in Pivka izvedli predavanja in praktični prikaz oživljanja in ravnanja z avtomatskim zunanjim defibrilatorjem. Večina srčnih zastojev se zgodi v domačem okolju ali med znanci, ki lahko s hitrim in pravilnim oživljanjem izboljšajo končni izid ter rešijo življenje. Ja, srčni zastoj je sigurno eno netravmatološko stanje, ki je v zadnjih letih v porastu, predvsem zaradi načina življenja, zaradi klimatskih sprememb na zadnje. In tako kot ste rekla, pomembno je pravilno odreagirati. V Sloveniji je seveda to tudi določeno zakonodajo. Vsak državljan Republike Slovenije more pomagati in zato na SGLŠ že tradicionalno ob 16. oktobru, ki je svetovni dan oživljanja, prirejamo usposabljanja za dijake in tudi za učitelje, da se spomnimo, da obnovimo znanja iz kardiopulmonalnega oživljanja, uporabe zunanjega avtomatskega zunanjega defibrilatorja, zagotavljanja varnosti in seveda, da na koncu znamo tudi pravilno poklicati nujno medicinsko pomoč. Tudi v neugodnih epidemioloških razmerah so laiki še vedno tisti, ki so v večini primerov srčnih zastojev prvi očividci dogodka in edini, ki lahko s hitrim in primernim ukrepanjem odločilno vplivajo na končni izid zastoja. Še posebej, ker se večina srčnih zastojev zgodi doma oziroma v družbi znancev. Ja, ravno pred kratkim so prišle nove smernice, ki pravijo, da v tej korona krizi lahko izpustimo upihe pri osebi, ki ne diha in oziroma ne kaže znakov življenja. Se pravi, izvajamo kontinuirano stise prsnega koša. Ampak, če pogledamo malo bolje, to v bistvu bil tudi stavek, ki je veljal tudi še pred tem časom. Se pravi, če smo imeli neke predsotke, smo lahko to izpustili. Vsi pa vemo, kakšni so splošni ukrepi za preprečevanje v teh časih, ki se jih pač moramo držati. Ja, najprej se prepričamo, da je varno okoli nas, potem pridemo s prednje strani, da nas oseba, če je slučajno pri zavesti, opazi in pozdravimo in se predstavimo in ponudimo pomoč. Se gre za življenje in na to me ne bi bilo strah, ker bi rad pomagal in živel človeka. Kako izobraževanje sprejemajo mladi? Mladi so v bistvu ljudje brez predsotkov in k oživljanju, k tem usvajanju novih znanj, nimajo nekih težav. Sprejemajo kot zelo pozitivno, sprejemajo kot nekaj, kar jim bo prav prišlo. Ne na zadnje imamo gozdarje, imamo lesarje, ki so vsak dan v svojem poklicu v nevarnih okoljih in jim to seveda prav pride. In to bom rekel, kar srkajo. Hkrati jim pa šola tudi vsako leto omogoča, da na šoli opravljajo tečaje pre pomoči za voznike motornih vozil. Pri oživljanju je v pomoč tudi popularna glasba. Vsi poznajo, ne vem, BG Stayin' Alive, poznajo, ne vem, Rihanno iz tega Carja, ki oživlja. Glede na to, da smo pa ponosni Slovenci, imamo skladbo, ki je najbolj znana na svetu, jaz jim priporočam, da si v glavi zapojejo oziroma zamrmrajo Na Golici, ki je najbolj pravšna skladba, da ulovimo tisti metrum, kako hitro stiskati prsni koš. Kakor pravi naš profesor, slow is fast, fast is slow.